Lejte, tle je šofer bil noter, lejte, čisto vse skurjeno. Tukaj po mojem mogla kakšna granata past. Lejte, zelo skoraj karambolimo. Za večerjo imam pa tole včerajšnjo pico. Dobro jutro oziroma že dober dan. Moj junak me je lepo počakal. Poslavljam se v tega hotelčka, super je bilo. Zdaj pa proti Kijevu. Imam majčkeno manj kot 500 kilometrov oziroma 6 ur vožnje. To bo v praksi na koncu na 7 ur. Nič, se vidimo v Kijevu. Ful imam lep dan, lepo prazno cesto in se takole čist lepo počas pa z užitkom peljem proti Kijevu. Res, jaz uživam v tem, mogoče sem malo čuden, ampak takole vožen se, malo opazuješ, malo se narava spreminja, kje čez kakšno vasico greš, pa malo pogledaš, tako da meni je tole fantastično. Takole je pa videti gužva na Petrolih. Sicer tlele vidim, da imajo samo dizel. No, se niti ni take hude sile. Jaz se zaenkrat še ne bom ustavljal, ker se veste, sem dober založen, ampak bo pa to kar problem. Tle sem se ustavil, je en lep tak počitniški kompleks, pa grem pogledat, če imajo kaj za jest, če je sploh odprto, verjeten je, tako leseno, ja, čeprav možno, da pa ni. Je tukaj lokal in imajo za jest in tudi zelo lepo je. Imam pa problem seveda z jedilnikom, ne, v ukrajinščini, v cirilici, tako da dobro, da sem se tole malo učil jaz v 5. razredu, da smo imeli, vidite, da šola pride prav. Lejte, tole prvo piše brošč ukrajinski s smetano. Tako da bom verjeten kar to vzel. Zdaj je pa gospa prišla, bom pa naročil. Sem prekinil teli kelnarci, ki je prišla, je šlo kar malo na jok. Tukaj so bili prej eni drugi ljudje, pa so jo nadrli, da nič nimajo. Sem toliko razumel, tako da te so se odpeljali. Pač tako je to. No, jaz sem zdaj naročil ta brošč ukrajinski. To sem itak hotel, ker to imam jaz rad. To je neki fižol, rdeča pesa, pa to. Zdaj bom pa še majčkeno pogledal, lejte, ampak jaz to nič ne razumem. Zdaj, kakšen desert. Tukaj, če bi to jaz lahko prebral, bi si veliko pomagal. Je pa tudi problem, ne, zdaj, če bi to bilo, če je en jezik, ki ga ne razumeš, pa je v latinici, je to mnogo lažje, zato ker Google Translate uporabiš, tle pa ga ne morem, žal. Tako da verjeten je tle kakšna ful dobra stvar, pa jo ne bom mogel pojesti. Ampak jaz sem prepričan, da bo dober. Aha, pri brošču sem ostal. Ta brošč je meni ful dober, to sem zmeraj jedel, kadar sem bil v Ukrajini. To je, mislim, da je fižol, rdeče zelje, taka zelenjavna zadeva. Veliko različnih vrst je. Jaz to tako, kot v Bosni jem vedno čevapčiče, tukaj jem vedno brošč, ker je posod drugačen. Pa ne me zdaj kregat, če sem mogoče narobe izgovoril. Evo, brošč je prispel, takole to zgleda. Lepo diši, tako da jaz tole komaj čakam, da navalim na njega. Evo, da še probamo, da ne boste rekli. Evo, je to, ja, rdečo zelje. Super, meni je fenomenalen, tako da, gledajte, rdeče zelje, mislim, da je tudi fižol, ne vem točno, no, ne bom pa metoval,
Imam pa jaz take stvari zelo rad in je super. Tole se že z ceste vidi, da je zelo lepo. Tele lepe hiške. Tukaj je kuhinja. Tamle je lahko najameš za spet. Kaj je tole, ta največji lesen objekt, ne vem. V glavnem, no, jaz tukaj jem. Evo, so zdaj že tole prišlo. Mlinci, ona temu prav, z jabolki sem jih jaz vzel. Drugače tako zelo lepo, prijetno. Vse v lesu. Lepo, meni je zelo všeč. Tako da mi ni žal, da sem se tukaj ustavil. Lejte, prav zelo lepo urejeno, lejte. A ni lepo. Tamle zunaj vidim tudi nekaj igrala za otroke. To je ta prijazna gospa. Tudi kako hiti delati, to skozi teče. To je tako, kot pri nas, kakšen ta eko resort ali pa v Bosni, ki so ta eko sela, vidite. Lepo vse, taki detaljčki lepo urejeni. Evo, tukaj tudi, bi rekel, neka vrsta igrala za otroke. Mojemu nečaku bi to zagotovo bilo všeč. Res lepo, tako če bi šel človek potovati po Ukrajini, bi bil tukaj eno noč prespal. Moram še povedati, kako so te mlinci dobri. To je v bistvu neke vrste palačinka, noter so pa jabolka in fenomenalno je, res, tako da mi ni žal, da sem to naročil. Tole je ena lepa hiška, ki jo lahko najameš pa prenočiš. Sem gospod vprašal, če grem lahko noter, pa je rekla, da grem lahko. Lejte, spodaj, aha, lejte, tukaj zakurt, tukaj ima dnevni prostor, vidimo pa, kako je gor, tukaj bo pa verjeten za spet. Ja, lejte, kako čudovito. Zdajle pa me je Google mečken zajel, ker na avtocesti mi začne sporočati na levo, ostro nazaj, in sem šel sem na neko stransko cesto, ki je čist luknasta. No, sicer gre v pravi smeri, ampak potem sem pa porabil to foro, da sem še enkrat vnesel noter, da mi še enkrat podzračuna. Je pa res mi tole predlagalo, ampak gledajte, koliko je jamasta in gledajte, zdaj skoraj karambolimo, ker sem v jamo pred sabo in sem malo levo zavil, on je šel pa čisto ob meni. In tako da, ja, mislim, da bo una mnogo boljša, ker tole po telih jamah se ne vidim pelati. Pa tudi prej sem se pelal po avtocest. Nekako logično je, da avtoceste pelejo, lejte, tle so čiste jame. Ete sem mogel skoraj čisto staviti in to je večkrat. No, hotel sem reči, da logično je, da avtocesta pele v glavno mesto, ne? Ne boš zdaj za glavno mesto nekam čist X zavil. Tako da bomo videli, kaj bo. Mogoče bi pa le mogel bogat strica Googla in jet po tisti ta slabi cesti, ker zdaj pa že ne 45 minut čakam v vrsti, oziroma v 45 minutah sem se premaknil maksimalno za 1 kilometer in takole počasi se premikamo. Po mojem, da nekaj delajo in samo v eni smeri puščajo, ker pride po te stran kolona, ful, pa en cajta je, potem se vstav, potem mi gremo, pa tako naprej. V glavnem, dolga je tale pot do Kijeva. Prišel sem na prve sledove vojne. Tole je uničen tank. Ne vem, čigav je, predvidevam, da je ruski. To je čisto ob cest, lejte.
Lejte, tle je šofer bil noter, lejte, čisto vse skurjeno. Saj jaz se na tanke ne spoznam. V glavnem, vem pa, da ne bi bil rad noter, če tle noter neka raketa preleti. Ja, takole je tole videti. Verjeten je tega na severu Kijeva še veliko več. Sem kar tam v cestu obstavil, lejte, avto sem tam parkiral, pa sem šel mečkan firpcat. So tudi eni drugi že bili tle, tako da. Nisem edini. Spet sem naletel na neke znake vojne. Lejte, tole je črpalka, razrušena. Tamle odzad objekt, tamle je moglo kar nekaj orang biti. No, upam, da to ne more kaj uloviti, odnesti. Je pa, lejte, kar razdejanje. Pa tudi tam na un stran so bile črpalke, tako da je tukaj so mogle kar biti borbe. Še tole malo bolj od blizu. Tukaj po mojem mogla kakšna granata pasti. Pa požar, pa tako. Pa tamle zadej je tudi neka porušena hiša, tako da tukaj je moglo biti kar nekaj. Evo, zdaj iščem svoj hotel. Tle nikje bi mogel biti. Ja, kaže, da je tle. Na levi. Smo pa malo na čuden plec prišli. Mislil sem ful dober rezerviral, pa nisem čisto siguren. Mogoče pa je kje noter, mogoče pa to, pa je čisto okej, lejte. Naj bi bilo tole, gremo pogledat, najbolj me skrbi, kje bo avto. Aha, puščica, kaj kaže? Zadovoljen sem kar radio. Lejte, to je tu z te strani lepo urejeno, super je, lejte, lepo čisto vse ugrajeno, avto varen, vrhunsko. Me sploh ne briga, kakšna bo soba, važno je, da imam jaz parking, to je pa hiša, super. Ni mi všeč samo parkirplac, ampak tudi soba je super. Lejte, ful čisto. Gospa mi je rekla, da ne smem biti noter stopati tukajle. Od tukajle naprej je tepih in se bom tega držal. Lejte, meni je ful všeč. WC, kopalnica, lejte, lepo, čisto. Cena pa smešnih 9 €. Tako da res sem tole dober trofil in sem ful vesel. Za večerjo imam pa tole včerajšnjo pico, ki je zelo dobra. Tale testo je tak burekov, ne tak, malo podoben. No, drugač pa ful sem vesel, ful sem vesel tale hotelček. Tako da vse ste videli, kako je fino. No, naj pa majčkeno povem, zdaj, ko sem prišel v Kijev, ne. Jaz sem prišel iz zahodne strani, ja. Lejte, je bilo kar nekaj, bom rekel, sledov vojne, porušene, požgane hiše, poseben ob cesti je bilo tega veliko. Tako da se je tukaj dogajalo, ampak ta glavno pa jaz pričakujem gor na severu, proti Černobilu. To bom pa pojutrišnjem šel pogledat. Tako da, lejte, zdaj vsak video naslednji, ki bo bolj zanimiv. Tako da, če še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite. Samo kliknete uno rdečo tipko, naročite se, pa zvonček. To je popolnoma brezplačno. Tako da 2 sekunde vam bo vzelo, meni bo pa to zelo veliko pomenilo, pa vi boste videli, kdaj imam jaz nov video. Tako da zdaj pa pico do konca pojem, potem se grem stuširat, potem bom še malo delal, zjutraj se mi pa tudi nikamor ne mudi,
ker sem zmenjen z eno humanitarno organizacijo, da obenih pridem k njim, glih prav, ker sem kar utrujen. Nič, lep pozdrav iz Kijeva, lepo se imejte, pa spremljajte me.